Covid, Covid, Covid. Oh, Madonna. Ho passato un bel nota. Ok. Dobar dan, živim. Da go stopa? Ja, hvala. Veste, kaj sem vas hotel vprašati? Vidim, da bo oče na levi roki, tlale, kar take odrgnine. Pokaj, se vidite, da se te... kožo ima tako občutljivo papir na to, pa počnim, da vedem. Ja. Tukaj mu poka, ker je koža občutljiva. Ja, kjerkoli je, kjerkoli vidite. Ali ga pač se zgodi, jaz ne vem, kako hočem vam razložiti. Ok, dajte mi ena stvar zelo specifično povedati, prosim lepo. Vi pravite, da to je nemo kar od samo od sebe koža. Se vidite, kakšne ima te, ne, kaj ja, vidite, vem, te, ja, sem, tam je kri. Ja, tam zato, ker je počla. Krasta, ja, zato, ker je krasica zdaj že, se že krasica dela. Ja. Enkrat bo tukaj, vidite, kaj je lisica, pa bo tam počla, pa bomo spet le, dal go, pa bomo spet zaflajštrat, da tiste tukaj reku en papirček. Tako pa perček izdelček, ko se tako dela. Se vidite, ko zgleda. Ko zgleda. Kako se pa ta, ta bolezen imenuje? Ajde, bo ne, to pa da vem. To pa to, so, na to morate praznjovati. Tudi da moram vam te stvari. Ampak ne mora reči, to so tudi so take stvari, koža, ja. Ki se spet pocajtalo, pa bo zdaj nekaj cajt v redu, pa bo spet na nekaj se tako naredil ti splekec, kakor se pa potlej. To ni, veste kaj je, to ni flekec, ampak on ima tale prav... Sem videl en tak velik flajšter čez. Ja, vem, vem. Polno pa male, na zgornem delu, ker je zelo, zelo... Ne vem, kako bi se nemo to lahko zgodilo. To se ti lahko samo zgodi, če se nekam udaraš, če se nekam udrgneš od te tazga. Ampak bi pravite, tu je samo ja, sebe prošlo. Jaz smo nisem nič nadela. Mislim, kri ne more, ker vam špricati. Ali vedi kako je to? Ja. Tudi, kaj ga slačeš, se mi grede kaj naredi, se ga ne bade ne medete, ja, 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 ja. Mi mu dol dajemo, tlele se mi grede zapne recimo lahko, ker ima občutljivo, pa tako kožo. Razumete? Ja, razumem, če, samo... Če se vam zdi pa moja ta teorija ne dobra, ne? Ne, jaz nisem neč rekel, da se mi ta teorija ne zdi dobra. Ne, ne smete biti tako občutljiva. Je občutljiva. To je občutljiva tema za večino ljudi. To je občutljiva tema za večino ljudi, pa je tudi za me, ker v domovih pogosto se dogajajo težke zlorabe. V tem domu tukaj so se težke zlorabe dogajale. Tako da... Tako na vašem oddelku, kdje ste se obi tam in tako naprej. So se zlorabe dogajale? To so stareže, ki so se dogajale. A dejte, da govorim te stvari, povejte kaj, kakšne stvari so se dogajale, kaj vam pa je, no? No, jaz sem samo vprašal tako informativno, da bi se pozanimil. Ne, to pa nam morate kar nekaj govori, da so se stvari. Kaj, mislim, kaj delamo z ljudmi tako, kot je treba, ne? Ja. Z vsem spoštovanjem, godam, ne vem, kaj bi bilo lahko... No, jaz sem samo hotel reči, da stvari se dogajajo, ne, po domovih, ne. Ja, mislim, sem tukaj zastopil mene, mislim, z moje strani. Ja. Tako jaz to stvar vidim, ne. Ja, vi vidite tako, ampak lahko je čist drugače. Ne, jaz nič ne vidim, ker nič ne vem, dejansko. Jaz se moram pozanimati, da bi lahko vedel, kaj je bilo. Sem tu se vas hotel vprašati, ok, dobro. Lepo vas je videti, tukaj je vaša lušna pomočnica nazaj, špela je pošla nazaj, tako da niste sami. Na svidenje, hvala.